Na vrhu zaletišča pa je že pripravljen naslednji slovenski letalec, Jurij Tepeš. V dolini pod Poncami se je prebudilo kakih 15 tisoč otrok, ki že tradicionalno prihajajo na ogled poletov v Planici. Spomnimo, Jurij je zmagovalec zadnje tekme svetovnega pokala pred prenovitjo letalnice Bratov Gorišek in zato tudi v letošnjem letu ostaja velik favorit. Mislim, da ima kljub svoji odlični kakovosti še nekaj manevrskega prostora za osvojitev novega osebnega rekorda, ki še ne presega 240 metrov. To bi si Jurij vsekakor zaslužil. Sedaj je dobil zeleno luč in mislim, da bo kmalu utrinil. Tako je. Sedaj se pripravlja in začel je nabirati zaletno hitrost. Jurij ima zelo dobre pogoje v zgornik, 1,2 metra na sekundo, kmalo bo odskočil in sedaj, izgleda kot da je visoko nad sodniškim stolpom, to bo šlo vsekakor daleč, ja, preko kaj točka, preko velikosti skakalnice, nov osebni rekord, ja, mislim, da je to celo nov rekord Planice, ne, zmanjkalo je meter in pol, pa vendar, nov svetovni rekord v skoku s kamero, zelo obetaven začetek Planice in dobra napoved za jutrišnjo posamično tekmo. Mislim, da ima Jurij dobre možnosti za usvojitev kakšnega prvega ali pa drugega mesta. To bomo še videli in dajmo, zdaj so na vrsti še naslednji slovenski letalci, ki bodo lahko prikazali vsaj tako dobre polete kot Jurij.